Tipično zaradi tega, da poslovnega zamika takrat ni bilo zagotovljenih sredstev. Mi smo povej začeli delati, ne more župan nekaj podpisati pogodbe, zakaj nima zagotovljenih sredstev. To je bila ena stvar. Druga stvar je bila, da me je motilo pravzaprav celotno ekipo, da se zmanjšuje število sedežev. Tretja zadeva je bila pomislek okoli števila VIP lož, ki pri razvoju kluba sigurno potem dolgoročno pomaga, ker so to VIP ložah sponzorji, ki jih klub potrebuje. Tretja zadeva pa je bila preveritev, koliko se da povečati telovadnice ali dvorane pod tribuno, ki pa vsak dan služijo našim športnikom. Ta del je bil upravljen, nekih velikih premikov žal ni bilo. Kakšne bodo pa cene, pa pokazal čas in upam, da bodo podjetja, ki so večinoma iz tega okoliša, razumela tudi svojo družbeno odgovornost in skušala to graditi po najboljših možnih cenah, tako da bo projekt izvedljiv.